Dobar dan, danas se pogovarja z Admirem Baltičem, živo. Čau. Da mi pove nekaj lepega, kdaj si začel ti svojo stand-up kariero? Čist tako uradno, 2012. Potem, ko sem organiziral delavnice stand-up komedije z Perico Jerkovičem, prvič, pa sem jih še enkrat organiziral, s tem, da takrat sem bil že malo bolj uveljavljen komik, kaj da rečemo. Takrat si delal tudi na Radio Študent in s Perico posnel tudi intervju, a se spomniš kaj tega? Ja, spomnim se, ja, verjetno sva intervju posnela potem, mogoče nekje oktobra 2012, mogoče, ne vem. Tam septembra ste ga glih po delavnicah, nek nastop ste imeli pol v Črnučah. A ja, da smo to napovedali že, ja, pol je bilo to v sklopu skoraj samega projekta. Ja, v Črnučah smo imeli ta zaključni nastop teh delavnic, ja. Takrat si vodo oddajo, kaj že bila, Alpski sevdah? Ne. Pod Alpski selam, ja. Ja, ja. Se pravi, si imel že prej nekaj izkušen z mikrofonom. Ko te je pripeljalo do tega, da si rekel, oh, zdaj bi pa jaz začel s stand-upom? V bistvu izkušen sem imel že kar dost, no. Jaz sem, poleg tega sem delal na radiju, sem pa tja tudi, ne vem, vodo moderiral, kakšne prireditve in to me je vedno tako vlekal, da kaj na humor obrnem, ne. Tako da sem, ajde rečemo, nekje v zadnji sem nekak štekal, mogoče imam jaz malo tega talenta, ampak nekak ni prišlo na vrsto do tega 2012, ne. S tem, da pa pač v tistem obdobju sem dost delal take kulturno-izobraževalne projekte in se odločil, zakaj ne bi v enega izmed teh vključil tudi eno izobraževanje v samem stand-upu, da mogoče tudi samega sebe v bistvu naučim, kako se to dela. Ne. Si imel družbo, ko si odraščal to, uno, ki se prebija foro na foro, ali si bil bolj tako tih človek? A jaz, kakšen sem bil v družbi? Odvisno, no. Načeloma sem bolj on, ki posluša, ne. Ki posluša, sem pa znal biti tudi on zabavljač. Ampak, kaj pa vem, mogoče sem malo sizofrena oseba, pa imam in eno in drugo. Ampak tako, načeloma sem bil vedno bolj on, ki posluša, ki ni, ki se ne meče toliko ven, veš. Se pravi, si bil en izmed tistih ta modrih. Zdaj to namenim tudi recimo mladim komikom, ko bojo začeli oziroma razmišljajo o tem, da bi prijeli za mikrofon in se lotili stand-upa. Bi povedal kaj o teh delavnicah stand-upa, kot ste jih imeli takrat s Perico in potem tudi ti, ko si delal kot sovoditelj delavnic? Ja, delavnice so bile... Mislim, to so bili enkratni dogodki, veš, to ni, tako, mene zdaj dosti, tako, ej, kdaj bojo spet kakšne delavnice, mislim, to so bile so takrat, ko so bile, ne, veš, mogoče bojo spet kdaj, ko se pač pokrijo določene zadeve, da se, ne vem, ima nek projekt, da se dobijo, veš, ko to so bile brezplačne delavnice, ne, to je bila fora, ne, spravo, da noben ni rabo plačati, rabo so sam pač priti oziroma pred tem pokazati malo interesa, no, tako da, pač bile so... delane po nekem, ko bi rekel, modelu, ki si ga itak Perica sam zastavil. Prva delavnica je bila, ajde rečemo, pač malo teorije, pa malo spoznavanja z osnovami stand-upa, pol je pa že šlo na prakso, se pravi vsak je mogel napisati nekih 5 minut in pol s tem nastopati pred ostalimi udeleženci delavnic in potem smo to komentirali in pa se to pili in tako do zaključnega nastopa je bilo že treba imeti nekih izdelanih 7-8 minut, ne. Se spomniš morda še kakih komikov, ki so takrat s tabo začeli na teh delavnicah? Ja, se spomnil so vseh, ne. Tako, iz prve delavnice, ki smo jih imeli, ki smo organizirali v sklopu projekta, evo, to Sokultura, ki ga je izvajala Bošnjaška kulturna zveza, takrat smo imeli... v bistvu tiste ekipe pozneje vztraju samo še en komik, ki je pa pol poznej pač bil dosti uspešen na volitvah, danes je tudi minister v trenutni vladi, tako da ne vem, če ga lahko menjam po imenu. Simon Zajc. Ja, on je pol še kar nekaj cajta nastopil, oni ostali so se pa v glavnem postopoma umaknili, pač niso ustrajali. Iz te druge ekipe, ki smo pa delali delavnice v sklopu projekta Scena povezuje, ki sem jo delal
v okviru društva Ljiljan, so pa, so pa danes na sceni recimo Kaja Grozina, Mark Džamastagić, čakaj, kdo je še bil? Moram prav se spomniti, tako vizualizirati si moram, veš, da se jih spomnim. Ervin Šišić, Armin Čulić, pa sta bile še dve punci, ki sta pač na vozičkih, ne? Nastija, Nastija Fijolić, mislim, da je Nastija, ali je Nastija, Nastija Fijolić, pa ta lehko je že bila. Poznam obe so zelo markantne in tudi drugače zelo aktivne na nevladnih organizacijah. Le, se je ušlo iz glave, sva bila pri drugih temah. No bojo zamerile, gospodične so zelo, zelo, zelo dobrega srca. Maja Flower Power je na Facebooku, čak kaj že? A je, Marja! Marja. Odlično, vidim, da imaš dobro spomin. To je bilo 2016, mislim, da bo dva otroka, tako da sem začel ful pozabljati. Tako da, a bi morbit povedal, kaj je bila pa kaj vsebina teh delavnic, recimo, da si lahko predstavlja poslušalci, kaj, o čem ste se pogovarjali, se pravi, najprej so bile neke osnove stand-upa, a lahko to malo razdelava? Ja, zdaj osnove, mislim, stand-up kot tak, in tisto, kar je zelo pomembno za folk na začetku, da ve, da je to v glavnem tekst, ki je napisan, ne. To ni zdaj neka improvizacija na odru. Pač prideš gor z izdelanim tekstom, ki mora biti pač tako narejen, da imaš te setupe, punchline, da imaš čim več punchline-ov, ne. Punchline je spravna glavna fora, tam, kjer se folk smejne. In tudi to je treba biti pač tako narejen, da je teh punchline-ov, da so razporejeni in da so zgoščeni, ne. Da ni tako, ne vem, 10 minut nekega nabijanja, ok, zdaj bomo pa prišli do smešanga in pol šele v 11. minuti nekaj smešanga. Ne, mora biti to pač, to se spomnim, Perica nam je rekel, da ne vem, v Ameriki, ne, kjer je to še veliko bolj sprofesionalizirano vse skupaj, ne vem, nek standard je, da so 4 smehi na minuto. Ne. To velja za nek, ok, dovolj kakovosten stand-up. Ne. Tako da potem se moraš pol ravnati, ne, in pa se malo tudi spoznavaš, kaj so te možni pristopi oziroma kakšni tipi stand-up obstajajo. Ne, malo so to storyteller, ali si one-liner, ali si ta observacijska komedija, ali si imitator, ali pa ne vem, Perica jih zna našteti. Se mogoče zdaj ne spomnim vseh. Kaj smo, pol smo malo tudi gledali kakšne primere stand-upa, malo v zgodovini stand-upa. Spravo, to je ta teorija, ne. Pol pa gremo vsak na svoj material. Tukaj je pa pač pomembno, ne vem, da izhajaš iz sebe, ne, da ne poskušaš nekoga posnemati, ampak da poskušaš biti čim bolj originalen v smislu svojega pristopa k temi drugače, kar zadeva samih for. Mislim, lahko je, ja, mislim, pač zelo pomembno avtorstvo, ne. S tem, da avtorstvo ne pomeni nujno, da ti, ne vem, odpiraš neke čist nove teme, pač teme so v glavnem vse že obdelane, tukaj nimaš neke nove teme, ti ne moreš tudi neke nove vsebine, lahko pa pač nekako na svoj način nek svoj zorni kot pač upeljaš not, ne. V bistvu vsaka šala je naredna tako, da iz večjih zornih kotov nekako pogledaš na to temo, ne. Kako te rata odkriti ta nov zorni kot? Mah, v bistvu nov ni. Ne, če to, ne gre toliko za to, da je nov, gre za to, da je tvoj, ne, veš. Veš, jaz sem začel s tem, da sem nastopil v liku, in to začel, ne vem, čist banalno, jaz sem pač sedel za računalnikom, ok, ne vem, kako je že bilo, jutri je delavnica, zdaj moram nekaj napisati, ne, nekih 5 minut, in pa sem štartil od, ne vem, tega, da sem gledal kabel za mikrofon, pa sem si predstavljal, ok, kaj zdaj, ne, ne, štartil sem od tega, da koliko je, ali kao, zdaj bom jaz govoril o tem, koliko je težko v trgovini nabaviti mikrofon in kabel, ker sta na različnih koncih, se pravi, moraš ful laufati, ker ga itak nimaš namena plačati, ampak imaš namen ukrst. In iz tega sem štartil, iz tega se je pol pač razvil ta lik žutega, zdaj, iz te čist banalne fore na začetku.
sem pol razvil to, kar je poznaj preraslo v to predstavo Slaba družba. Ne? Sva, jaz nisem štartil že z neko idejo, da bom jaz kle delil to neko zgodbo malega uličnega kriminalca, ampak sem čim štartil iz teh nekih predmetov, ki sem jih videl okrog sebe, pač tam smo imeli v tem prostoru, kjer sem imel računalnik, imel bil en mikrofon, kabel, to, kar smo pripravljali za same delavnice, kar bomo rabili, in od tega sem nekako štartil. Ne? In še danes v tej predstavi omenjam stativ, pa koliko, koliko moraš biti hiter. Pa, tako da evo, to je ostalo. Znam, kaj bo še vprašanje. Greva kar naprej. Tukaj si omenil zdaj Slabo družbo predstava. Koliko časa si delal na tej predstavi? Se pravim, prvih 10 minut ali pa celo 12-13 sem razvil v sklopu teh delavnic. Prav to je bil avgust-september 2012. Potem smo imeli dva nastopa s tem in sem imel kar dobre odzive. In potem je Perica me pol vabil še na ene par nastopov. Oziroma, kar redno me je vabil, tako mogoče enkrat na mesec me je vabil in jaz sem prihajal s tem in vedno sem pol nekaj malo dodal, malo dodal. Pač ideja je bila, da bi iz perspektive tega lika malega uličnega kriminalca komentiral aktualna dogajanja. Ne? In takrat je bila ta gospodarska kriza na vrhuncu in jaz sem pač pol to komentiral na nek svoj način. In In potem je to postopno naraščal. Spomnim se, ko smo imeli prvič na lento nastop Mlade Nade, to bilo 2013, sem imel 15 minut. Potem sem prišel naslednje leto, mislim, da drugič, sem imel že pol ure. Potem sem, ne vem, čez dve leti prišel s celo predstavo. Spravo, 2015 sem imel prvič izvedeno celo predstavo, spravo tri leta. No. Malo manj kot tri leta sem rabil, da sem prišel do ure 15 materijala. Ne. Ampak tukaj je bilo pač malo bolj, kako bi rekel, ugodna situacija, ker sem imel nekak koncept postavljen. Spravo, imamo ta lik, mali ulični kriminalec, komentira, pač dogajanja, vse kao nehote, ne. In tako, tako potem pač ti ne manjka vsebine, pač nekako, aha, to bi lahko, pa razviješ neko zgodbo iz tega. Itak sem pa potem pristopil sem storyteller, ne, v stand-upu, ne. Super, razvil si poleg tega še en lik za drugo oddajo, ki se pa reče, kaj dogaja. Ja, ki Admir Pričko. Pričo. Ja, to je bilo neka ala, kao Pričko v smislu, pač, to so mi zastavili tam scenaristi, Igor Bračič. Ali da sem jaz nek komentator, ki je vedno nekje, jaz sem bolj za zunanjo politiko, ne? Gašper Bergant je za notranje zadeve, jaz za zunanje. In potem jaz ali komentiram neke aktualne dogodke, pa tudi skozi ta nek podoben lik, ajde rečemo, ne? Nekega čefurja, ki kle poskuša biti smešen. No, to. To je še vedno nekaj v razvijanju, to je še vedno recimo v svojih začetkih. Bomo videli, se bo to v kaj bolj odmevnega razvil. Pa delaš kaj na tem liku tudi zdaj v prostem času? Na katerem liku? Tega za Jonasa, ko si delal. Pa ne. ne toliko. To je v bistvu, mislim, jaz rabam imeti konkretno nek konkreten dogodek, na katerega se odzivam. Ne, veš, tako da. Ja, mislim, malo sem razmišljal, kaj bi še lahko bilo, ne, sam trenutno je zdaj polet, moram priznati, da ne delam kaj veliko na tem. Ja, bor je, ne, tema. Odlično. Boš kak lik naredil zdaj glede na to, da si očka, ne, to v stand-upu je kar popularno, da začnejo pol v planicah in le otroci pa hodijo. A misliš tudi v tem narediti kak lik? Ne, lik, ne. Malo pa to že omenjam svojemu stand-upu. Ampak ne, v smislu, zdaj bom pa jaz obdelil očetovstvo. To ne, to mi nekako. Zaenkrat še ni bilo tega, prav tega navdiha, ne. Malo nekako to uporabljam kot neko istočnico, zato da pa povem nekaj drugega, ne. Rekel si, da je treba pisati o stvareh, ki se te dogajajo v življenju. Ampak koliko je pa izmišljenega oziroma koliko je pretiravanja v zgodbah? Je velik.
včasih je vse izmišljeno, ne? Ampak tudi to je dovoljeno. Ne? Ampak le, mislim, ti lahko izhajaš iz neke konkretne izkušnje, polje pa nadgradiš, olepšaš, oplemenitiš, moraš jo narediti smešno. Ne? lahko je čist neka osnovna zgodba, ki ko jo poveš takšna, kakršna je bila, izpade, aha, v redu, zanimiv, ne? Ampak pol jo moraš dodajati, pol moraš malo teže idati. Ne? A si kdaj sodeloval še v kakrem v writer's roomi, ne vem, kako je slovenski izraz, skupini piscev za kake druge oddaje? Ne. Ker nrbrž tvoj material je zelo težko pisati za nekoga drugega, ne? Ja, moj material, ja, ampak se jaz bi lahko pisal tudi kaj drugega. Ne, jasno, ampak ta material, kakor je dosti prisotno tvoje stand-upu, ni sam pisana beseda, je tudi attitude. Koliko pomembni je attitude pri stand-upu, evo, to malo razdeli? Je pri meni velik, ne, si predstavljam. Mislim, oziroma, to mi tudi folk reče, da je, pač, ne, samo da mi, ajš, to je dobršen del mojega nastopa, ne, to, da imam pač ta nek pristop, nek angle, ne, nek zorni kot, ki pač zadeve potem naredi smešne, ne. Ajš, drugače to poveš sam, kakšen material, če ga sam tako poveš, niti ne rabi biti nujno smešen, ampak če pa nastopaš iz določene pozicije, pa postane smešen. Koliko je pa ta lik postal zdaj del tebe? Kjer lik? Sej likov je več, ne? Odlično, odlično skizofrenost. Na kater lik se največkrat oziraš, ko kar pišeš nov material? Ne, zdaj, ko pišem nov material, glavno izhajam tako v bistvu kar iz sebe, no. Se pol se malo skarikeram na odru, ne, ampak v glavnem je to pol kar jaz, no. Ko pa misliš kaj v open micih? The best, open mici so najboljša stvar, kar je lahko imaš za nekoga, ki se bodi si šele uveljavlja ali pa za nekoga, ki je že ful uveljavljen komik, ampak si včasih želi sam pač sprobati res neki noga, pa iti gor na odr, pa tudi pač biti slab, ajš, če hočeš. Tako da, ajš, kaj drugače te, kako bi rekel, tega udobja si ne moreš prvoščati na nastopu, ki je plačan, ajš, da prideš gor in si slab, ne, ajš, to na open micih si pa lahko, ajš, lahko greš malo eksperimentirati. Pa lahko tudi malo si slabš pripravljen, ampak sem greš s to, kaj ne. Koliko časa prepisuješ en joke, bit, karkol, koliko časa ga prepisuješ, dokler ti ni uno, evo, zdaj pa je zrelo to za plačano publiko? A prav tako, ko ga fizično piše, mislim? Ne, recimo, videl sem tvoje tole baklava gibanica, zgodbo, ne, kar si prišel iz aresta, pa pol še neki, ali pa pol, ne vem, o španskih borcih, mislim, da se te snemali, ki je bila pa že čist drugačna, ne? Še kar je bil ta poanta, ampak takrat si naredil še callback pol na skine in tako naprej. Koliko časa prepisuješ? Ma se to je ista fora, sam da sem jo v španskih borcih, sem jo tako umestil, ker pač tam nisem imel cajta za celo predstavo, tako da sem pač, to je ena izmed boljših for v predstavi in pa sem jo pač na drugačen način not zapakiral, ne. Drugače pa zadeva ista, ne. Ta callback, to mi je, mislim, da Perica noc stisnil in rekel, kaj če bi tole, tako ne. Tako da, mislim, koliko cajta, se v bistvu ves čas nekako piliš ta material, ampak prav tako, da bi ga šel pisati, jaz ponovada enkrat napišem, ne spravljam se pol nazaj še enkrat to pisati. Jaz, ono, kar napišem, to imam tako, da imam neko osnovo, če slučajno kdaj čist pozabim, ne, da se lahko vrnem, aha, klej imam pa neki, ne. Potem pa v bistvu skozi nastope to piliš in nekako srečaš tisto idealno mero, kako bi rekel, neko optimalno. Ne, mislim, optimalno v smislu, evo, s tem sem pa zadovoljen, tega pa zdaj ne, to, tega se pa več ne dotikam, ne. Tako, tega materiala, mimo, poleg predstave, s katerim nastopam, imam mogoče, ampak, ja, to hočem reči, od tega materiala, ki ga pa zdaj imam, je mogoče 20% materiala tazga, ok, to je pa zdaj narejen, ne, 80% je tazga, pa še vedno kaj menjam, pa poskušam.
ampak to najraje skozi nastope ali pa skozi pač čist vajo, ko imaš daj kakšen trenutek, da si sam pa da lahko pa se malo postaviš ali pred ogledalo ali pa pač nekaj delaš pa sam zase tam nekaj gubcaš pa govoriš pa, pa se sam sebi smiješ, no to je. Odlično. Zdaj pa povej, kako ti skrbiš za arhiv svojega materiala. Jaz zelo veliko uporabljam to, da zadeve posnamam, ne, zvok. In tudi, ko se pripravljam, pol poslušam ta posnetek, ne, to mi je nekako najlažji. Mal sem len, no, da bi se pripravljal na ta način, da bi, da bi pred nastopom zreciteril vas material, ne, to se mi ne da. Pa tudi nekako nikoli ni to isti ta feeling, vedno je na odru tisti pravi občutek, ok, zdaj pa bo, ne, zdaj pa mora biti, ne, veš. Nekako, če, če doma recitiraš, pa to govoriš, pa se trudiš pred ogledalom, pa ne vem, se mi daj to zgodilo, ampak sem, vedno sem imel nek občutek, da na odru bom pa pol, da bo, mal, da bo lahko malo slabša. Kaj sem, glavnem, tega ne počnem. Bolj, bolj sem to, da si posnamem prej enkrat, ali pa že kakšen nastop prej, pa pa to poslušam, poslušam enkrat, dvakrat in pol grem na odru in poskušam to ponoviti, ne. Itak je pa na odru, poskušaš to pač govoriti, kot se da to, o, to se pa zdaj dogaja, ne, veš, poskušaš to narediti živo, ne, kot da je to del zdaj neke naše tukaj žive komunikacije, ne. Se ti je že kdaj naredil, da si kaj materijale pozabil? Ampak to, glede arhiviranja, ne, pač eno je to, da posnamem, drugo je to, kar je itak the best pri open micih tukaj v, vsaj v Ljubljani, ne, da ko greš desetko nastopati ali pa ko greš, ne vem, na kakšne dogodke, ki jih Vid Valič organizira, da ti in Vid in desetka ti to posnamejo, ti pošljajo posnetek, ne. Sprav, ti to imaš posneto, tretje pa, da pač napišeš, da imamo nekem Word dokumentu, ne. Aha, se pravi delaš transkripte svojih nastopov? Ne nastopov, jaz delam, ko pripravljam material, jaz poskušam to zapisati, ne. Pol naslednja faza je to, poskušam to interpretirati, živo nastopati. S tem, da pravim, recimo zdaj, če bi gledal, ne vem, slabo družbo, kako je to napisano na papirju, pa kako to zgleda pol uživo, bi opazil, ne, mogoče 20% razlike, ne, v tekstu, ker, ker se vmes zadeva že toliko razvila, pa toliko nekaj dodala, ne. Mogoče bi mogel zdaj osvežiti ono, kar je tam napisan, ampak za to ni cajt. A si kdaj že kak bit pozabil? Misliš na odru? Ne, nasploh tako, da si ga enkrat že delal, recimo, in pol, ker ga nisi ustrezno spravil, ti je ušel iz glave. A ja, prav tako, da bi ga pozabil, nekaj, kar sem delal, da sem sam enkrat naredil, pa da, da pa ne vem, če sem. Po moje, da lahko, da sem kdaj na odru, kdaj kaj fajn zimproviziral, pa da sem pa to pozabil in da to ni ostal nikjer shranjen. To, no. Veš, dosti, dosti je pa tako, da ti, ne vem, si pač sredi dneva delaš karkoli in se spomniš neke fore in ti je smešna in the best, pa si jo ne zapišeš, si jo ne posnameš nič. In pa, ne vem, prideš domov in se spomniš, da je bila neka fora, ampak ne veš kjera in, in to pozabiš, ne. Te, to se pa dogaja, ja. In to se narboljš, narboljše, ne? Ja, lahko, da je bila kakšna najboljše. kako se človek pripravil na celo urno predstavo? Kake so tvoje, recimo, postopki, ko prideš na lokacijo, kaj narediš? Dobar, jaz sem zdaj imel že kar dosti teh ponovitev, tako da kaj ful pripravljena tukaj niti ni, ne. Pač pridem na lokacijo, pač pozdravim organizatorje, no, dajmo pogledati, kje to bo. In potem, aha, tukaj je mikrofon, tukaj, če kaj rabim, povem, pač malo začutaš odor, pol greš dol, greš vzadi, ne vem, kakšen backstage, če je, se preoblečaš, malo si ponoviš, kako si biti sledijo med sabo, ne. Dobro je, mislim, to, kar jaz rad naredim, je, da, da si, da večkrat ponoviš, kako boš začel, sprav prve tri minute, recimo, pa da večkrat ponoviš, kako boš zaključil. A veš, to, da, da imaš to pokrit, ne. Ka pol uno vmeš že zlaufa samo od sebe, ne. A veš, ka nimaš pa cajta, zdaj ponavlja celo predstavo. A se ti kdaj zgodil, da si imel predstavo dolgo 60 minut, drugič 80 minut? A ne namenoma.
Ma niti ne, no. V glavnem sem si kar vse te bite zapomnil, tako da pozabiš kakšen punchline, kakšno foro pozabiš, to, ampak da pa cel bit pozabiš ne namenoma, to pa mislim, da se mi še ni zgodilo. No. Kje pa publika najbolj uživala na te tvoje predstavi? Katera publika? Oziroma kje, če se spomniš, kakšne ponovitve te predstave, ki si bil pa uno, to bi mogli posneti in dati na YouTube ali pa Netflix ali pa kamarkoli. Pa ne vem, te predstave, ki sem jih imel 10, zdaj sem imel, koliko že, ne, 3-krat, 4-krat, so bile vse v glavnem zelo pač to vrstne, da sem mi ostalo v spominu, kot wow, to ajš, da sem se jaz dobro počutil, da sem imel feeling, da se publika ful dobro počutil. Kaj pa, mislim, večina teh predstav se mi zdi, da je bila dobrih, da so bili tudi potem komentarji, da dobri. Veš, kaj so bile edine? Edino so bile, recimo, enkrat sem imel predstavo v Ajdovščini, kjer je prišlo 6 ljudi, ne. Ajš, tako da tam nisem imel tega nekega feedback. Jaz sem vse en oddelil to predstavo in pa predstavi so rekli, bravo, dobro je bilo. Ampak vse en sam 6 ljudi, ne. Tako da jaz sem imel občutek, da delam pač neko vajo, ne, pred ogledalom. Tako da ta, v tem smislu se spomnim kot manj uspešna predstava, ampak tako, da pa publika ne bi zaštekala predstave, pa da ji ne bi bilo dobro. Spomnim se še enkrat, ko sem imel na Lentu predstavo, zdaj se pač nastopam kostum, recimo kostum, pač imam eno trenerko, spodnjo, pač uno, niso kratke hlače, pa trenirka se reče. In tam so bili polni reflektori in poletje je bilo, mislim, polet konc junija in je bilo vroče, ka svina, in je v bistvu zaradi te vročine sem jaz malo se občasno lovil in pa predstavi se me tako malo slabega občutka, ko, mogoče tukaj nisem bil najboljši. Ampak tudi tam ne bi rekel, da je publika bila ful prikrajšena, ali kakorkoli. Pa verjetno so bile še kakšni taki, da sem... Vedno je neka situacija, neka drobtina, ki te zmot. Rečmo, zdaj sem imel nastop na tale Kolpa Castle festival, ki je glasbeni festival, ampak so vključil še malo stand-upa, pa so rekli, da je skrajši na uro, ne, drugače predstave 75 minut. In zdaj sem zaradi skrajšanja, pač dva bita sem vrgel ven, ampak pol skozi nastop sem rekel, čakaj, kle imam jaz eno referenco, pa je sploh ne moram uporabiti, ker on ga sploh nisem povedal. Ajš, in pol ti skozi nastop malo razmišljaš, čakaj, ja to lahko to povem, ne smem. Ajš, ne vem, ne, koliko to publika pol opazne, ampak verjetno nisem bil v svoji najboljši formi, ali kako bi rekel, na ovo. Hodo, s Folkan, kukor sem se do zdaj pogovarjal, smo se pogovarjali o ciljih tudi in en izmed njihovih ciljev je bila tudi ta predstava. To predstavo zdaj že imaš, ko so pa tvoji cilji za prihodnost? Ja, eden izmed ciljev je pač to predstavo še pokurt, kolikor se še da, pač nastopati z njo še čim večkrat, pa še posel tam, kjer še nisem. Drugi cilj, dolgoročno, mogoče narediti še eno predstavo. Drugo, čim več nastopati. Ajš, cilj je, v bistvu meni je cilj nekako, da zadeve ostanejo vsaj na tej ravni, na kateri so zdaj. Ne? Ajš, da imam toliko nastopov, kakor jih imam zdaj, da so toliko plačani, kakor so zdaj plačani, ali pa še malo bolj. Pa da ostane na tem, da še vedno uživam v tem. Ne? Ajš, to mi je nekako cilj. Ne? Rad bi, no, nekako sem tudi že razmišljal v tej smeri, da bi probuš kaj delati v bosanščini, ne, ker imam dosti tako, recimo, ne lih povpraševanja, ampak tako folk zanima, ne, ker so videli zdaj, ne vem, ta moj video na YouTube ali na Facebooku, ima ne vem, koliko 300 jurjev ogledal ali koliko, in ajš, to je folk opazni, no, in tako, wow, pa to je resen nastop, ti to resno nastopaš, a si daj probu kaj v bosanščini, kao, daj pri, daj, tako da tukaj bi mogoče še kaj proba, jaz sploh še, ne vem, v Zagreb se nekako spravljam že 3-4 leta, pa še nikoli nisem šel. Tako da ja, ta prodor na jugu, oziroma mogoče še bolj gor na sever pa na zahod v to izseljenstvo,
bosansko in mogoče širše balkansko. To je ena stvar. Drugače so pa tudi moji cilji, ne vem, grejo druge vode, ne samo v stand-up. Ne vem, rad bi še kdaj kaj snemal, kakšne dokumentarce ali pa kaj. Zakaj pa ne bi svoje predstave posnel? Bom. Enkrat, ko se mi bo zdel, da sem dovolj izvlekel iz nje. Se pravi, stand-up ti je urodje za druge cilje tudi. Bi kaj povedal še o teh drugih ciljih, se pravi, snemanje dokumentarcev? Ne, mislim, ni orodje. Pač vse to so neke plati mojega ustvarjanja ali neki, kako bi temu rekel, smeri mojega ustvarjanja ali kaj. Hočem samo to reči, imel sem to priložnost tudi malo snemati in tudi to mi je fajn, veš, malo posneti kakšne zgodbe, pa to monterati, pa to predstaviti kot nek film, veš, to mi je tudi fajn in nek izziv. Sam zato pa moraš imeti malo več časa, ne, veš. Stand-up je the best, ker je to res lahko, ti lahko prideš nekam na en nastop, oddelaš, res zahteva v teh ustvarjalnih, žanrih, ali kako bi temu rekel, se mi zdi stand-up nekako najmanj zahteven, ne. Prvo, lahko sam to delaš, ne rabiš, ne vem, ekipa, drugo, to je pocen, a veš, ni nikle nekih ful produkcijskih stroškov, lahko so, ne, ampak ponavadi jih ni, ne. Tretje, pač tukaj res rabiš. Dobar, zdaj kdo bo rekel, ja, sam ni to enostavno napisati material, pa to ne, sam, a veš, je pa spet stvar taka, ti lahko delaš marsikaj druzga zraven, pa stand-up imaš samo nekje v zadju in ti pade kakšen panč in si ga zapomniš, zapišeš. Mislim, da je stand-up zelo, zelo fajn zadeva, ki lahko kombiniraš tudi z drugimi, pa lahko veliko vam potegneš iz tega, no. Bisti zelo lep zaključek, ne? Zelo lep zaključek. A bi imel še morda kak nasvet za mlade komičarke? Nasvet... Mislim, da je fajn, da čim več... Ne samo, da čim več sam razmišljaš o tem, da pišeš, ampak tudi, da čim več gledaš stand-up, da hodaš na stand-up, da, ne vem, gledaš na... pač na internetu, da najdeš, da poslušaš čim več različnih teh stand-up komikov, da tudi kaj prebereš, če imaš možnost. Da enostavno širiš to svojo izkušnjo z stand-upom, ne. Tega meni kar dosti manjka, no. Jaz moram priznati, da jaz sem... Jaz sem verjetno eden slovenskih stand-up komikov, ki sem najmanj cajta prebil in gledal druge komike, ne. Se pravi, delite to, sam jaz nisem. Ne, to je dobro delati, a veš, ka ti lahko pol pogruntaš, rečemo, jaz sem imel dostkrat že tako, jaz imam nekaj v glavi, nekaj bom jaz to obrnil tako neko zgodbico, pa ne vem, čez 2 leti vidim, da je to nek ameriški komik, že zdavni delu in ne samo, da on to delu, ampak da sem jaz verjetno njega gledal pred kakšnimi 5 leti in se mi je to usedal nekje v glavo, vmes sem pozabil, da sem to gledal in sem mislil, da je to moja ideja, veš. Zaradi takih stvari je, treba biti čim bolj na tekočem, no, to hočem reči. Pa iti mogoče na kakšne, ne samo na nastope, tudi po možnosti na kakšne festivale, recimo tako, to, kar Vodopivc tin dela, nek hod povsod. Jaz sem imel to srečo in je možno, da sem bil enkrat v Edinburgu na tem festivalu stand-up komedije, v bistvu komedija nasploh, ja, Fringe, kar je bilo the best, mislim, tam se pa toliko ogromen vsega dogaja, da, ne vem, jaz sem uspel, kaj pa je mene, 20 nastopov mogoče pogledati, ne, in vidiš, kaj vse ljudje počnejo, kako to počnejo. V bistvu, po enem takem tednu, na enem takem festivalu prideš domov tako zelo osvežen, ali kako bi rekel. Jaz sem imel pol
Že tam sem kar napisal ene par novih for, pa zaokrožil neke materijale, pa tudi neke nove pristope poskušal upeljati. Tako da to je. To je fajn. Super. Odličen nasvet, se pravi, delite vse, kar vam je Admir rekel. Kle v Sloveniji, pa če nimate no, možnosti in keša za Edinburg in časa, pa vsaj na Punch festival pridite, ne. Veš, kjer imaš pa možnost, ne vem, 5 noči zapored gledati po 4-5 komikov, se pravi, to je kaj, 25 komikov, ali koliko se jih bo zvrstil. Koliko? 26. 30 komikov in komičark, to je pa po moje ena zelo taka zajetna količina in ne sem količina, tudi po moje kar obilo kakovosti. No. Odlično. A boš še povedal na hit sam, kje te najdejo? Je sprav na spletu. Imam spletno stran. Admirbaltic.com. Pa imam Facebook, ne bi imel tudi Instagram, pa ga nimam, pa ne objavljam nič, pa kaj imam še, čakaj? Se pravi, najdejo te na spletni strani. Na YouTubeu imam tudi kanal, sam nisem še nič skoraj naložil gor. Imam ta video iz Tokija. V bistvu zelo malo delam na tem. Na tem snemanju, tvojem side business. Ja, na tem marketinškem planu. Tako, meni se karijera kar nekako samo od sebe dogaja. Kar je the best. Ja, Admir, hvala ti za vse, pa se vidimo na odrih.